2 kosa kruha, 2 rezini sira, 2 kosa paprike in kos pora. Šolski sendvič, ki ga je 8-letnik dobil na športnem dnevu, je razburil njegove starše. Šolarjeva mama se je s pritožbo, da sendvič ni dovolj hranilen, obrnila na šolo. Vodja šolske prehrane pa je odgovorila, da bomo v primeru vojn, za katere sicer upa, da jih ne bo, uživali še marsikaj drugega. Lea Hrovat. To je sendvič, ki so ga otroci 3. razreda na podružnični šoli Jezersko dobili za športni dan. Zakaj pa ne? Malo zelenave, čim več zelenave. Jaz sem sploh zelenavar, a ne? Če je za malco ni nekaj hudega, ne? Če imaš najprej zajtrk, potem nekaj takole pa. Spet drugim se zdi sendvič za dopoldne na snegu, ki mu je sicer sledilo kosilo, popolnoma neprimeren. A to so dobili? Ja ne vem, za koga bi bilo to dosti katastrofa. Se mi zdi, da je malo premalo. Vsaj kakšna salama noter, če ne drugega poliko ali pa kaj tasga. V šoli pa jasni, otroci so imeli na razpolago polnovredno malico, poleg sendviča tudi sadje in čaj, ki sta bila ves čas na razpolago. Pričeli so ob 8. zjutraj, malico so imeli ob 10. in potem po končanih 5 urah so se vrnili v šolo, kjer so imeli možnost kosila. Jabolka in hruške so ostajale in kdor bi bil resnično lačen, bi lahko posegal tudi po dodatnih kosih sadja. A s tem se ni strinjal eden od staršev, ki se je šoli pritožil kar preko aplikacije e-asistent. Odgovorila mu je organizatorka šolske prehrane, ki pa je zapisala: v primeru vojen, upajmo, da jih ne bo, bomo uživali še marsikaj drugega, kar bo lahko ostalo v naših praznih kuhinjah. Podan. Zato, ker ni treba sedanjega časa z vojno primerjati, pa dejansko ne staršev, ne otrok staršiti s takimi. Vojna je že tako dosti vse posod, ni treba še klej, ni tako se mi zdi, kot da jo kliče, da naj pridejo sem. Verjamem, da ni bilo mišljeno s to izjavo nič slabega. In kako odgovarja avtorica sporočila? Enostavno opazujem svet okrog nas, ne moremo si zatiskati oči, da teh vojnih žarišč okoli nas ni. Žal so. Dodala je še, da je cena šolske malice 1,10 €, kar pri organizaciji šolske prehrane ni zanemarljivo.